3 prema 600 vroči proti v tej tretji skupini. Tako gledamo, katera bo zmagala v tej drugi skupini. Na tretji krogi izjemno hitra Poljakinja Elmaus 29. Žal pa veter plus 3,6 metra na sekundo. Magdalena Nemcuk iz Polske 11,29. Sicer na pomoči vetra plus 3,6 metra na sekundo. Uradni rezultat potrjen 11,29.